A zdaj moram podar. Kako ste bolani? Skratka, zadnji dan, pa pa porodniška, čez mesec pa rodit. Jo, dej, lahko gremo na usko, no, dej. Ne moramo iti. Kaj pričakuješ od današnjega jutra? Nepričakovano. Miha, dej ga imitiraj. Kaj bi pa ti rekel, kako zgleda porodna, kaj mora biti pripravljena? Jaz bi rekel, da boli ko prav. Ja. Tudi za starše je čustveno, mislim, tudi za fotre se hotel reči. Tudi za starše je čustven porod, ne? 3-0! Jana! Dihaj, pritisni! Evo ga! Evo ga! Janči, kdo bo to zdaj delal? Zakaj greš roditi tega otroka? Bolelo te bo? Kdo bi rad dal človeka ven sebe skozi vulvo? So ful vesela zate. In za našega otroka, ker bo dobil tako fantastično mamico, ki je, hvala Bogu, moja najboljša prijateljica, ki jo obožujem. Jo bom pogrešala. Oba na isti faks hodila, isto smer sociologije. Ne vem, celo oba sva vodnarja v februar rojena, oba celo 15 čez 15, kar je tako scary. Daj sem jaz tjer dan. 16. Ne. Ne, ima rojsten dan. Izobraževanje o nogometu in dobri glasbi, enkrat. Ogled hiše, enkrat. Peljem Fogija ven, da se spočije. Enkrat. Tako. Od česa. Tako. Ja, pač od vsega, ne. Česa kolke... vsega. Ja. Otroci so. Se ful veselim, da grem po drugi strani, pa mi je danes tako težko, da vam ne znam povedati. Jana, uživaj na porodniškem dopustu, ne bo lepo, zdravo, čudovito, pa da so te imeli fajn. Prijam, kaj nazaj pogledam. Ja. Se vidimo v tork, no? Ne, pa jaz moram v sredo prijeti. V sredo. V sredo, v sredo. Ful vas imam rada. Najražje. A ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram, polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.